Moja Gorenjska. S Kitkom v svet pravljic. Medved in lisica. Medved je hodil naokrog in je zagledal lisico, kako drži rep v luknji v ledu. Lisica, kaj delaš? Je vprašal. Kako to misliš, kaj delam? Ne vidiš, da lovim ribe? O, zanimivo, je rekel medved. Kako pa to delaš? Tako, poglej. Rep spustim skozi razpoko v ledu in jih lovim. Tudi jaz bi ujel kakšno ribo, je rekel medved. Potem se usedi in takni rep v razpoko. Ob tebi počakam in skupaj potegneva ribo iz vode. Tako se je medved usedel in spustil rep v razpoko. Sedel je in sedel, pa se repa ni prijelo čisto nič. Lisica, je zaklical. Ola, imaš dovolj? Je rekla lisica. Ne, saj nimam čisto nič, nobene ribe. In medved je sedel naprej. Zdaj se je že malo naveličal. Dovolj, je rekel. Pa kako? Ga je ustavila. Še nobene ribe nimaš. Zdrži še malo, vsak čas bo kaj prijelo. Sedel je medved in medtem ko je sedel, se je okoli repa naredil močan led. Celo zadremal je in ko se je prebudil, je bilo že jutro. Ozrl se je naokrog, lisice nikjer. Poskušal je izvleči rep, pa ga ni mogel. Mimo so prišli ljudje, videli so medveda in zavpili. Medved, medved, glejte ga, grdavša! Stekli so proti njemu in od strahu je medved povlekel tako močno, da se je rep utrgal in ostal v ledu. Zato ima medved še danes kratek rep. Tekel je in si mislil, presneta lisica, te že dobim. Ne vem, kaj bom s tabo, ampak ujel te bom. In je šel naravnost proti njeni hiši. Stopil je skozi vrata in zagledal lisico, kako leži z zaprtimi očmi. Aha, lisica, pa te imam. Ne moti me, je rekla lisica. Kaj pa delaš? Ležala sem z močno zaprtimi očmi, še smolo sem si namazala čez nje in kako lepo sem sanjala. Pusti me. Povej, kaj si sanjala, da je bilo tako lepo? Ne bom. Kar sem se ulezil za pri oči. Morda bo sanjal tudi ti. Medved se je ulegal. Tako, ja, je rekla lisica. In če hočeš, tudi tebi namažem oči s smolo. To pomaga, potem so res zaprte. O, ja, namaži, je rekel medved. Torej lezi in zapri oči. Res ga je namazala smolo, potem pa odšla. Medved je ležal, malo zaspal, sanjal nič, a ko je hotel odpreti oči, jih ni mogel. Nič ni videl. Poskušal je in poskušal, oči ni mogel odpreti. Nazadnje jih je le zvlekel narazen, čisto majhne ozke špranice so se prikazale in tako ima medved še danes majhne oči. Ti, lisica, kako te bom stresel, se je jezil in šel za njo. Našel jo je na hribčku, sankami se je spuščala po bregu. Lisica, pa te imam, je zaklical. Mene? Je rekla lisica. Se poznava? Gotovo iščeš neko drugo lisico? Mogoče res, je rekel medved. Kajti tista je gotovo pobegnila. Gotovo se me boji. No, kaj delaš? Jaz? Sankam se. Kako lepo, krasno. Lahko še jaz? Tudi jaz bi poskusil.
Povej mi, kako? Prav, glej, to so sanke. Na hribček jih zvlečeš in se spustiš. Veš, kako gre. Šla sta na hrib, medved je sedel na sanke in lisica ga je potisnila tako močno, da jih sploh ni mogel več ustaviti. Zletel je po hribu navzdol, daleč, daleč, tako daleč, da se nista srečala nikoli več.